Ajde, bomo kar špilamo. Aj, probite z mano četrto polje še enkrat, ajde. Ok, zdaj te pa probaš za mano, ok, lej. Poslušaj, gledamo mene, ajde. Ok, lej. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Kuža pazi, ok? Bo šlo? Še enkrat poslušajte. Ljubo, poslušaš? Prazna, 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 drugo, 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 četrto, četrto, drugo, drugo, prazna, prazna, prazna. Čakaj, še enkrat prazna. Jaz dam eno melodijo, ko pač. Štirkrat prazna, tri in štir, štirkrat druga, tri, štir, dvakrat četrta, dvakrat druga, trikrat polje prazna. Ok, Ljuba, šlo? Letos smo presegli en mejnik v naši oratorijski zgodovini, saj imamo več kot 100 udeležencev, natančno okoli 115 nas je. Za njih skrbi 35 animatorjev. Začeli smo v nedeljo zvečer, 15. julija, z popisom prebivalstva, ko smo otroke razdelili v 10 starostno mešanih skupin. Izbrali so svoja imena, klice skupin in izdelali svojo zastavo. Potem pa smo se ponovno snidli v ponedeljek, ko smo prvič dvignili oratorijsko zastavo in zapeli letošnjo oratorijsko himno, ki je naslov Eno je potrebno, saj je letošnji oratorijski junak Friderik Irenej Baraga, ki je bil slovenskih korenin in je bil misionar med indijanci v Severni Ameriki. In njegovo geslo je bilo Eno je potrebno, kakor je tudi letošnji vzklik oratorija. Wow. Kako se imate? Dobro, super. Kaj zabavno? Kaj pa delate? Slike si mi. Slike si mi, no. Ok, da vano preverimo, če poznaj kaj si mi. Kaj je to? Pšenica. Kaj pa to? Riž. Riž. To je? Koruza. Koruza. Kaj pa tam? Kaj ima živa? Sama živa, to si je zapomnil, kako se mi leto sveme. Kaj na P? Na P. Na P? Na P. Prošo. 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 Kaj ima pa njih še, še njih ima še eno, pa si se mene. Dole. Sezam. Sezam, bravo. Vsem pa vedla. No super, vi imate kar tako fina pridnič, še dalje. V ponedeljek smo že začeli z katehezami, dramsko zgodbo, ki pripoveduje o Friderikovem življenju, in pa z delavnicami. Dan pa smo zaključili z veliko igro. Tako smo nadaljevali tudi v torek in v sredo. V četrtek pa smo se odpravili na izlet z vlakom v Celje. Obiskali smo moderni muzej. Muzej moderne zgodovine in sicer atelje gospoda Josipa Pelikana, ki je bil eden prvih fotografov na Slovenskem in je naredil res velik korak naprej, kar se tiče fotografije. Tam smo si ogledali nekaj njegovih fotografij in njegovih fotoaparatov. Predstavili so nam tudi, kako so včasih razvijali fotografije. Potem smo si ogledali Hermanov brlog, to je otroški muzej z muzejem igrač, kjer so se otroci na koncu tudi igrali. In pa muzej moderne zgodovine, v katerem je predstavljena zbirka Živeti v Celju. In smo si ogledali modernejšo zgodovino, to je 20. stoletje, kako se je mesto Celje razvijalo. Danes v petek imamo oratorij popovdne, kot že kar nekaj let. Otroci bodo zvečer tudi prespali, tisti mlajši bodo šli od domov in se nam bodo zopet pridružili jutri zjutraj.
Jutri v soboto pa bomo dogajanje popestrili še z vodnimi igrami, ko se nam bodo pridružili gasilci prostovoljnega gasilskega društva Brežice in pa Brežice okolica. Nedeljo pa bomo oratorij zaključili z slovesno sveto mašo in še zadnjič spustili oratorijsko zastavo. Animatorji že celo leto komaj čakamo, da pride poletje, da pride čas za oratorij. Zbrali smo se animatorji iz večjih župnij, iz Brežic, iz Kapel, Dobove, Artič, nekaj jih je tudi iz Čateža in pa Bizeljskega. Tako da smo prava ekipa, ki skrbimo, da vse poteka tako kot more. Otroci so zadovoljni? Otroci so zelo zadovoljni, zjutraj z veseljem prihajajo, že predčasno tudi v jutranje varstvo, tako da se še malo dalj časa igrajo in vsem bo težko, ko bomo v nedeljo zadnjič spustili zastavo in se postavili, ampak se že veselimo prihajajočih dogodkov, to bo oratorijski tabor, ki ga drugič letos pripravljamo in bo v kapelah od 8. do 12. avgusta.